Mi predvsem spodbujamo kmetije, ki se ukvarjajo z integrirano pridelavo, ekološko, pa ta še nadgradnja ekološke Demetera, ne. Kar je pa konvencionalne pridelave, pa jih želimo pač preusmeriti, da pride vsaj do te stopne integrirane pridelave, ker tukaj vemo, da je že precej manj dodane kemije, ne. Dočim za ekološko kmetovanje pa pač mora biti tudi človek sam na ta način vzgojen, na ta način živeti tudi, a ne, ker vsaka stvar, ki se jo loteš, je moraš nekaj potem tudi srcem delati, a ne, in če ti nekdo nekaj vsiljuje in da ti tega nisi navajan, da je to nekaj novega, precej dlje časa traja in fajn je, če je sam človek pride do tega, da je treba spremembo narediti, a ne, tudi na kmetiji, da se pač ne da več živeti od zelo različnih dejavnosti, še vedno imajo nekateri in živinorejo in pridelava zelenjave in vino in kokoši, ampak fajn je, da se pač usmeriš v eno dejavnost in potem tam nadgradiš že v bistvu zastavljeno pot v to smer, da je pridelek kvalitetnejši in bolj zdrav, ne. Tako da seveda absolutno dajemo poudarek na ekološki pridelani hrani, kar tudi ozaveščeni ljudje poprašujejo čedalje več po tej hrani. Teh ekoloških kmetij tukaj v Zgibanki, zdaj jaz ne vem na pamet, mislim, da jih je tam okrog 15, tam do 20. Skupaj je pa trenutno 55 kmetij v naši v bistvu ponudbi, a ne, z 6 občin.